Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Danes sem se odločil preveriti malo še eno od vročih tem. Ta trenutek v Sloveniji zagotovo poznate afero, povezano z policisti in ministrom Koprivnikarjem, ko je šlo za, tako vsaj izgleda, povračilni ukrep oziroma pritisk sindikata na enega od glavnih pogajalcev v času policijske stavke, ki so ga sredi noči načrtno čakali in ustavili ter seveda izvedli postopek. Jaz sem tukaj pred eno od mariborskih policijskih postaj in čakam, če tu vidim, da gresta dva policista. Dobar dan, reporter Milan, pardon, lahko samo malo? Ne, inoče pa vprašam. Zato za ministra, za to afero, pa sindikat sem prišel. Ne, pa znam dobenega ministra. Glej, 820 evri manj prežmeti, drugo me ne zanima. Minister me ne bo pomagal. Jaz imam 790, imam 3 leta manj delovne dobe. Ja, vse to je res katastrofa, ampak po drugi strani me zanima, ali je prav to, da se je zgodilo to na tak način. Ja, kaj? Ja, da so ostavili, čakali pravzaprav na ministra in na tak način s postopkom pritisnili. Ja, dobro, čakaj malo, mislim. Verjetno je šajtro, ali kaj, jaz zdaj ne vem, da je to... Po navodilih, ne? Ja, dobro, po navodilih ni prav, mislim, prav. Vse veš, zdaj, ne? Kak je, lahko to bolj prije zadi vun, mislim, ne vem, lej, nisem bil zraven, težko ti rečem. Maribor od tega ni tukaj. Kaj si, bolan, ba ni šanse, da bi koga mi za nalač ustavljali. Mislim, to pa res, ne? So pa še vedno ti v veljavi ti neformalni koledarčki, ki jih date prijateljem in potem imajo ti in malo pogledajo skozi prste. Dobro, zdaj ne, mi jabolk pa hrušk ti mešajo, ker zagnije vse skup. To koledarček pa niso, da bi ti nekoga načrtno vstavo. To pač imamo mi nepisano, ne med samo. Je samo v principu... Kaj v principu? Je podobno, ne, mislim... Ja, kaj, mi ga vstavimo na kontroli, tajega. Ja, pa da koledarček, pa tu če laže vinjen, ga recimo spustite. Lažje. Če se ti vrežeš, je lažja poškodba. Veš, kaj ti hočem reči, to ni omembe vredno. Lažje vinjen. To je tak brez veze. Kaj je usnik mazo? Če ima koledarče, hvala Bogu, lepo počasi gremo domov. Lažje. Po 9 uri, po 21 uri, so mare bori vsi lažje vinjeni. Ljubljani pa to pomeni smrtno. Tako da treba to razlikovati. Treba imeti občutek. Mi policija imamo občutek. Ker mi smo ljudje. Točno tako. No kaj pa, če recimo vzajmo primer, da vi date nekomu koledarček, pa ga drugi policist ostavi, pa ga vseeno kljub koledarčku kaznuje. A glej, mislim, če pa tak, pa tudi... Sploh ni problema, res ne. Mislim, glej, ker njegova žena tak na Tržaški tam vedno prek 2 punih zavija, pa če od zadaj za živo mejo postavimo, kao nič, hop. Čakajte, kera žena? Je od Jane Žiča žena, on nikoli ni spustil tone, od Milana svaka, ko je me koledarček. Dobro, pa kaj si ti blesal, kaj si? Torej delate za nalaž tudi? Ja, delamo, če kdo prek 2 punih črt zavija, to ne varno. Sploh pa po sebe, če to od Jane Žiča, nekaj imaš 2 muhi na en mah. Dobro, pa kaj si blesal? Dobro, dragi dame in gospodje, da nas ne pozabite, resnica ni planica, pa vendar marsikomu smrdi. In odo šefa, butl.